resne ugotovitve. Slovenija ima problem, ker ni od zvodo odločenja odstavila stare gospodarje. Vse druge države, Češka, Poljska, Slovaška, Latvija, Litva, so to naredile. Poljska je ves čas v zelenih številkah. Češka napreduje, prehiteva nas po desni in po levi. Vse te države nas prehitevajo. Pri nas se pa redi korupcija, klientelizem, namesto demokracije se ustvarja marsikaj drugega. Postajamo divji zahod. Postajamo divji zahod v smislu, kdor je močnejši. No in jaz lahko rečem danes tudi to, ne, da kongresni trg je bil napol prazen. In to je dober znak. To je dober znak, da ljudje ne nasedajo. Vse manj nasedajo. In verjamem, da bo tudi popoldan napol prazen. Ker leva in desna pozicija, opozicija vabi ljudi na ulice. Vodeno, kontrolirano, da bi spet zamenjali eni druge. Janša dol, kdo gor? SD, spet. Spet, vedno znova. Dokdaj še? Dokdaj še? Ali bomo že enkrat presegli to levo-desno?